Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 34. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Miha Lavtarja, ustanovitelja in direktorja podjetja OptiWeb, znanega po izdelovanju spletnih strani različnih njihovih komponent in tudi po digitalnem marketingu. Podjetij, ki so podobna kot OptiWeb, je seveda v Sloveniji veliko, vendar pa je Miha poseben vsaj po treh stvarih. Najprej, začel je zelo mlad. Potem šola mu ni bila ravno najpomembnejša stvar v življenju in tretja stvar, njegovo podjetje že 13. leto zapored raste po številu zaposlenih. Pri Mihu mi je zanimivo predvsem to, na kakšen način se vedno znova prilagodi različnim novim situacijam. Kljub temu, da se ima za introvertiranega, me navdušuje njegova sposobnost predajanja dela naprej in velikega zaupanja v sol ljudi. Vsako delo, ki se pojavi, skuša dati kar se da hitro naprej. Njegova pot skozi njegovo tretje desetletje, torej v letih od 20 do 30, je bila za slovenske razmere, ki so sicer zaznamovane s študentskim življenjem, zelo, zelo nenavadna. In prav zato se lahko iz nje marsikaj naučimo. Te zanima več? Piši na matej@socialna-akademija.si ali pa se pridruži Facebook skupini Goreči grm. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živo, Miha, dobrodošel v mojem podcastu. Zdravo, Matej, hvala za povabilo. Zelo z veseljem, redko gostim tako uspešne podjetnike, vem pa, da za vsako dobro izložbo se gotovo skriva tudi kaj ranljivega, zdaj bova videla, koliko bo prišla in v plusa in v minuse. Zagotovo je pa najbolj navdihujoča ta nenavadna, skoraj eksponentna, boš ti povedal, rast tvojega podjetja, da greva najprej graf narisati v zvočni obliki, se pravi, kdaj si začel z nič zaposlenih, koliko jih je zdaj in kako je šlo to približen po letih? Ja, začel sem pred 19 letih, eden itak, počas dodajal študenta, dva, tri. Na začetku, logično, gre zelo, zelo počas. Jaz sem začenil še ne iz faksa, mislim iz faksa, delal sem pol leta faksa, pa sem pa videl, da je tok posla, da se bom mogel odločiti ali faksa ali podjetništvo. In glede na to, da sem zmeri bil bolj slab, učenec, dajmo reči, na faksu pa v srednji šoli, sem rekel, jo, to je zame super istočnica, super priložnost, da pač se dokažem, mogoče doma, pa vsem v okolici, da se to da tudi brez šole narediti. Pa tako, kakor ni v navadi, sploh mogoče Slovencev, da to narediš. In lahko rečem, da sem najbolj srečen, da sem to naredil, zaradi tega, ker podjetništvo je bil moj faks, na kjer sem bil na eni strani in učenec in predavatelj. In moram reči, da res toliko stvari sem se naučil iz svojih izkušenj, predvsem iz svojih napak. Žal, ampak tam se itak največ naučiš. In ja, pol je nekak, bi rekel, da ene 5 do 10 ljudi je šlo zelo počas. To je bilo recimo 2013, 2014 nekje. Potem pa začel, potem sem pa dobil par pravih ljudi, ki so mi pomagali. In Roka Megliča kot svetovalca, naprimer v eni fazi. In Urška, ki je prišla za HR funkcijo. In ja, par teh ljudi je dal res tak noro dober pust. So prečem, ker bo kakšna angleška beseda kdaj je šla, da smo zrasli, da smo začeli res dobro rasti, da smo začeli procese postavljati, predvsem, da smo tudi spremenili nek mišljenje ljudi, mindset, da se da, da nismo mi smokreni, ampak bomo pa postali boljši, bomo rasli in evo, tako smo zdaj po, koliko je zdaj, 13-14 let, nas je bili 70 in tako, kot si že sam rekel, super zgleda na prvo žogo, ampak v zadju je pa ogromno enih izziv, težav, ki jih imamo ne samo podjetniki, ne samo tisti, ki je nekako v ospredju, ampak definitivno tudi sodelavci imajo ogromno enih izzivov, s katerimi se spopadajo. Pol je rast res bila eksponentna, ne? Na začetku počas, po enega do dva nam na let, če prav razumem, pol pa koliko je bil največji skok v enem letu, recimo, če znaš, se spomniš kaj? Dobro vprašanje.
težko reči, ampak ne, dajmo reči 20 ljudi, ki je tazga. 20 več na 31. decembra kot 1. Ja, blizu, mogoče kakšmen, ampak ne pa bistveno. Ja, to je pa res 15 zahteva. 15 pa sigurni, ja. Pa to so, koliko jih je v tega recimo na rednih zaposlitvah, koliko jih šteješ rednih, koliko je pa takih zunanih, ki so vse en malo tako prek podjetij? Velika večina so redno zaposleni. Saj tam med 55-60 jih je, tam nekaj 55, vem, da jih je na 55-60, no, jih je bilo nazadnje, kar sem gledal na plačilki. Zakaj ti je pa redna zaposlitev tok bistveni element, da večinsko to počneš, čist zaradi odnosa, da se počutiš bolj, oni počutijo varni, da skrbiš za njih, ali a je varnost pri teh kadrih, kar večinoma imate mlade, ne? Tako. Še tok pomembna jim? Jaz bi rekel, da ja, ne vsem in to tudi ponovadi vprašamo konc koncev, ampak ja, si kar dober povzel, da ta pripadnost je mogoče drugačna, Če je nekdo zaposlen in pol ga probamo tudi tako tretirati, da je res del v narekovaju familije, del družine in da probamo tudi mi njemu pomagati, da raste in on se pa tudi na eni strani zaveže, da bo delal brke ne samo z nami in tako skupaj rastemo. Ja, normalno prakticiramo pa tudi zunanje sodelavce, zunanje svetovalce, prvotno je pa, so pa zaposleni. Ja. Zdaj sva govorila res samo tistem, kar mene tako na prvi uč najbolj fascinira, ampak pejva zdaj tudi to, zakaj sploh oziroma kaj sploh počnete. Danes težko rečemo, da ena firma dela spletne strani in je to to, ali bi to lahko v enem stavku tako povzel? Ne, absolutno ne, daleč od tega. Če bi že v enem stavku ali pa v parih besedah pomagamo podjetjem na spletu, na digitalu, da se iščim boljše rezultate prek njihovih kanalov, ali je to spletna stran, spletna trgovina, neka aplikacija, da delamo konfiguratorjev, naprimer, PIM sistemov, Product Information Management, Oziroma na drugi strani, ko imaš to, je treba oglašvati, je treba marketing furati, tam pa poskrbimo z drugim delom ekipe z marketingom delkom, kjer pa delamo Google, Facebook, Instagram, se pravi, velike ne vsa ta digitalna oglaševanja s poudarkom na strategiji, da postavimo strategijo, da se stranko usedamo in jim pomagamo celostno. Tudi s svetovanjem, kako sploh zadevo voditi. A se bi dal tako razres narediti, recimo, koliko ljudi ti dela na produkciji spletnih strani in vseh njim podrejenih aplikacij, recimo nekih trgovin pa nekih appov, koliko pa na drugi strani dela bolj te marketinške stvari, da poste oblikuje, CGP-je in podobne stvari, a je to možno razdeliti na dva kosa ali ne? Kar težko, ker se precej spremina, ampak reč, nekaj malega več je na developmentu oziroma na tej, ja, na development delu, Dajmo reči 60-40. 60 programerja, recimo pa 40 marketerjev, ali kaj? Ne, v bistvu pod development štejem tudi vodje projektov v development oddelku, se pravi project managerje, ja, na drugi strani inženirje, to dvoje predvsem, no. Pa imate vi kakšen tak produkt, ki se ga množično prodaja, ali dejansko vsaka stranka je posebej obravnavana? Žal še ne. To je en izmed ciljev v naslednjih, težko reči mesecih, ampak mogoče letih. Bolj agencijski tip posla, ne? Zaenkrat ja, ampak je, ta tip je res, ta tip dela je precej težak, težko skalabilen in zaradi tega več čas smo na preži, kako bi pa lahko to spremenili v bolj produktno orientirano podjetje. Ali je to, da naredimo nek produkt, mogoče neki stranki in tistega pol prodajamo naprej, ali pa mogoče tudi konc koncev, mi imamo tako širok spekter storitev, poleg tega, kar so že rekla, ima tudi sodelavka na HR-ju, res ogromen izkušen, plus jaz tudi, so oba v temu HR delu zelo močna. In pa, naprimer, finančni del, sem izdaj smo tudi kar dobro ga naštudirali, da ga Jana lepo povezala v neko celoto, kako naj bi finance v podjetju zgledale, kako se jih vod analizira. Tako da sanjamo tudi o tem, da bi mogoče kakšno podjetje ali en del kupil ali mogoče, če je v kakšmu slabši situaciji, ali konc koncu, če bi videli, da jim ta del, ki ga mi delamo, res pomemben, pa bi se nekak partnersko združili tudi na nivoju kapitalsko, kak bi rekel, oziroma lastniško. Ja, ste zamudili, ne? Ja, mogoče je to še kakšna prevelika zgodba, ampak kakšna mehna, zmehno bi štartal, to nam je nekaj mogoče, neke sanje, no, da nekaj tazga naredimo. Ker enkrat sem v enem zelo dobrem podjetniškem podcastu poslušal, da ta prav podjetnik si takrat, kadar znaš množično prodajati, kadar nisi agencija in ne obravnavaš vsake stranke posebej, ampak znaš množične produkte delati, ne? Pol sem pa v bistvu, je bilo tudi iz tega izpeljan, pa tudi sam sem razmišljal, ne? Dovolj dobro je pa, če že svoje procese toliko poštimaš, da stranke po tekočem traku obravnavaš, ne? Se pravi, da ne greš čisto vsaki čiz nule, ampak da
ima že neko drevo odločanja narejeno in rečeš, to je to, to je to, to je to in jih šibaš po tekočem traku. Ne? To je pa tudi ena umestna možnost. Ne? Nekaj moraš imeti. Pri nas imamo tudi zelo, zelo dobro narejene te onboarding procese, se pravi, kako človeka novega zaposlenega uvedemo. In na eni strani čisti se splošne stvari, imamo priročnik, kjer je vse napisano okrog naših pravil in pol tudi za samo funkcijo, naprimer vodje projektov v razvojni ekipi, je res dober popisan, kaj, kako, zakaj, kje se lahko spotakneš, da se ne spotakneš. Tako ta proces, se mi zdi, smo že kar dobro naštudirali in ga vsak let še zelo izboljšamo in tako, kaj se rekel, to je ena dodana vrednost, ki je lahko razlikovalna prednost oziroma pot do večje marže. Mm. Čeprav razumem, v teh letih, koliko je zdaj let podjetni staro? Tam 13, 14. Se pravi, z 2009, 2008 si tako. Začel. Se pravi, takrat si bil star, zdaj zihar vsi računajo, veš. Letos bom 33, tako da ne bo treba računati. Včas moram še jaz pomisliti, kako bom že letos. Daj mi povej zdaj to, kar je point tega podcasta z naslovom Goreči grm. Ne? Tvoj Goreči grm rečva zdaj, da je bil eden od ta glavnih tam pri 19-ih. Kakšen je bil Miha Lavtar takrat, kako mu je šla šola, se nekaj si že nakazal, kakšen je bil njegov odnos do družine, kako je preživljal prosti čas in kaj se je pol zgodilo v tem Gorečem grmu, da je stopil na to pot? Ja, moja otroštvo, mladost je bila zelo burna, moji starši so imeli veliko dela z menoj, moram reči, ampak te stvari so pol pomagale pri podjetniškem duhu, definitivno. Bil sem pri scoutih nekaj cajta, tudi aktivne in evo, moje ime je bilo Nesite Afnah Mahn Marjasc. To je bila neka krašava iz nenasiten, ker sem res ogromno pojedel, zdaj ne bi rekel, a ne? Sem zelo suh. Gmahn Afna je kot IT, se pravi, da se ukvarjam, že takrat sem se s tem izdarjem malih rov, z računalniki pa tako naprej. Gmahn pa kot nagmahn, se pravi, nikol primer. Zdaj sva začela tudi odkrivati tvojo geografsko pripadnost, ne? Tako. To je bila Polanska dolina. Res je, res je. Se to je gotovo kdo že prej opazil, ker tega ne skrivam, to mi je, nareče se mi nekaj najboljšega. In bil sem aktivn res na stotih mestih, tako kot sem rekel, scouti, pol klub študentov, zelo dolg časa, oratori, mislim, da 10 let. Čeprav študent nis bil dolg časa, ne? Ne, to je res, bolj dijaška sekcija, bi lahko rekel, ja. Tam smo ga res prelumpali, pa naredilo ogrom dobrih stvari. Polo, ja, oratori 10 let, učil sem smučanje 10 let, nogomet, ni da ni, v glavnem, povsod me je bilo dost. Res je, da smo ga tudi, ja, veliko, da mu reči, sralo krog, tako da je bilo tudi tega, te dejavnosti zelo, zelo veliko in ponoč nas tudi velikrat ni bilo doma. V glavnem, doma sem res kar preglavice povzročil. Ampak s tem sem dobil tudi ogrom vez, ogrom poznanstva, ogrom ljudi sem spoznal, pa tudi na nek način sem se naučil tem, mogoče malo komunikacije, organizacije. Dobiš neko širšo sliko, se mi zdi, skozi te aktivnosti in pol kasneje, sploh v podjetništvu ti to pride zelo, zelo prav. S tem tudi odkriješ konc koncev, kva ti je všeč, kva ti mogoče ni in evo, pol pride ta tvoj goreči grm, ki nekak najbolj gori in iz tistega porata, naprimer, podjetje. Mm-hmm. In zaradi tega vsem mladim priporočam čim več aktivnosti in tudi pol mogoče v študentskih letih pejte delati, ne vem, jaz sem na žagi sem delal, v neki proizvodni pol nekaj časa tudi v moji branži, v glavnem sem kar nekaj stvari delil tako fizičnih kot na računalniku in tudi skozi tisto si videl približen, kaj je zate in kaj ni. Jaz sem belkene dve leve roki in sem videl, pač to ni zame, a jaz v tem ne uživam, nisem dober in zakaj bi to delal. In tako sem prišel od tega. Ampak ta goreči grm je vse en trenutek, recimo kdaj si dobil prvi biznis računalniški ali pa aj to že to pri 19 ali je bilo že prej kaj? Ja, že prej je bilo prek študentske napotnice, nek ta prvi. Je pa lahko rečem, evo, taj pa naredil razliko, je pa bilo, ko sem prodal domeno prevajanje-besedil.com za 2000 evrov. Wow. In to je bilo v tistih časih res ogrom, prek študentske napotnice, to je bilo zame, opala miško. Prek napotnice si prodal domeno. Ja, tako je, tako je. In to je bilo tisto, evo. In koliko ur si gor napisal? Ja, jih je bilo kar nekaj. Ne, ja. Ker to moraš, tam je formula ni intelektualne lastnine, ne moraš načeloma prodati, ne? Ja, drži, moraš, ja, drži, ja. Število ur krat cena, vedno, ne? Je bilo treba razbiti na kar ene par napotence. Ampak, ja, res dober občutek, no, ko mi je to uspelo in je bila potrditev, da se da to narediti. A to si investiral v to domeno nekaj let pred tem, ali kaj? Ali si jo
kupil, ker si videl, da jo bo en rabo, ali kaj? V bistvu sem jo kupil zaradi tega, ker je bil dogovor z eno stranko, da jaz postavim vse, se pravi spletno stran, zoptimiziram, oni prispevajo samo tekste. In njih sem spravil gor na iskalnikih, ogromno ključnih besed, kot so prevajanje, prevajanje besedil, angleščina, slovenščina itd. In pol nekak smo se s tisto stranko rašli, oziroma se najdu boljšega kupca. Domena je pa bila še zmer tvoja. Domena je bila moja. In na to sem začel delati za tistega novega kupca in ko sem videl, da je domena itak ključna stvar za njih, da ohranijo to, sem jim dodatno še domeno pol prodal. Tako nekako, v bistvu sem upsellal že takrat, zelo dober stvari. No. Ta posel z domeno se je zgodil pri 19-ih, ali kaj? Mislim, to je bilo še malo prej. Aha. Mislim, da je bilo to še malo prej, oziroma tam je 18-19 let tam nekje. No. In ja. Pol si pa kmalu za tem podjetje odprl, ali kako? Tako, ja, ja. Najprej, oziroma najprej mislim, da je bil popodanc, pol pa ta prav podjetje. No. To se pa iskreno ne spomnim zelo čisto. Koliko si pa razmišljal, preden si podjetje odprl, oziroma kateri razlogi so te sploh potisnili v to dilemo oziroma situacijo? Po mojem bila to takrat, ker sem se odločil naprej faks ali pa podjetništvo in ker sem se za podjetništvo odločil, itak ni druge, kot da odpreš in začneš ful, greš ful in napolno in je to bilo sam del tega. Se mi zdi, da sem dosti, mogoče lahko rečem impulziven, ali pa vsaj nima strah nekih mogoče malo večjih korakov dela. To mi je bilo zmeri zanimiv, zmeri mi je bilo v izziv, tudi te spremembe, agilnost, s tem res nimam težav. In že takrat, to je bilo zame nekaj, ok, gremo, akcija. Sploh nisem kaj veliko po moje razmišljal, samo gremo pa da vidimo, kva se naredi. Pa si čutil kakšen čustveni pritisk od staršev ali pa koga drugega, ali ne? Najprej šolo, ker to... Sploh v Poljanski dolini, po moje, in podobnih krajih, pa nič slabega, ker tudi sam po očetu izhajam iz tem, pa po ženi iz Sevške, pa tako naprej, ne. Ampak si čutil kakšne pritiske? No, pa zelo dobar poznaš in, evo, si mi vzel iz jezika, starši so bili zelo, tako, ko si rekel, oziroma predidejan, kar si mislil, šola, faks, služba do konč življenja, to je to. Pa doma hišo sam narediti, itd., itd. Jaz sem bil pa upornik in ko mi ni šel v srednji šoli, normalno je bil že takrat pritisk, ampak jaz sem se hotel dokazati, mene je to počgal in s tem sem dobil energijo, da jim pokažem, da se date drugače, da jaz imam neko svojo pot in to jim pokazal, da se da. Pa deleč od tega, da oni ne bi bili moja podpora. Zmeri so me podprli, či zmeri. Še zdaj so, ne? Se ti si na postih objavljal, kako ti oče pomagal v nove prostore urediti. Pa tak. Tako, zmeri pred so bili. Pred letom ali dvema. Kako sam, ja, tako, sam malo sem se mogel dokazati in prepričati, ampak, mislim, apsolutno, tudi če bi šlo slabo, mi je pomagala. To nijem niti kančka dvoma. Ampak ja, njuna pot bi bila definitivno zame precej drugačna, oziroma čist drugačna. Kar neč narobi s tem. Tako da mene je to, meni je bilo to super. Pa si v bistvu jih prehiteval v tem uporništvu, preden so oni neke ukrepe začeli izvajati, naprimer te postaviti pred vrata ali pa, ne vem, a veš, ko starši vidimo, da otrok ne gre tako, kot smo si zamislili, ponavad začnemo neke kontra ukrepe delati, ne, ampak ti očitno no, ne dva, so imeli tvoje šla, zaupanje, ali kaj? Tako, ne bi šla tako deleč. Skušala sta mi pač svetovati, pomagati, definitivno pa ne, da bi mi na ne bo reči, fizični način to omejevala, ker sta še zmeri verjela vame. Ne? Ti si bil upornik, si rekel, ampak kako sta ona dva tebe dojemala, si imel še zmeram njuno podporo, kljub temu, da si bil upornik? Ali? Ja, jaz bi rekel, da ja. Dojemala sta me kot res slabega v šoli, pa dvomila vame, do kje bom jaz lahko pršel. Ampak pokaj sta videla po mojem nek napredek, da zadeva gre v ok smeri, sta skozi bolj me začela pri temu tudi podpirati. Tako, kar poslušam pogovore s podjetniki na raznih podcastih, opažam, da rečva pol-pol, no, to obžalovanje, da niso neke stopne visoke izobrazbe dosegali, ni nekje po moje pol-pol porazdeljeno. Poslušal sem že podjetnike, ki so po moje iskreno rekli, da čist nič ne obžalujejo, pol pa tistih, pa ne, da bi oni res obžalovali, ampak kar nekaj jih je kluval, joj, tle pa nisem, ne, pa to, kako je s tem pri tebi? Če bi lahko še pol leta faksa ne bi naredil. Niti pikica obžalovanja, ker res iskreno si ne predstavljam, kje bi se lahko več naučil. Si ne predstavljam in iskreno verjam, da ni možno se drugi več naučiti, kot v podjetništvu. Tak je pač samo moj mnenje, verjam, da hvala Bogu, ne mislijo vsi enako, ampak predvsem je podvisno od tebe kot posameznika. Jaz sem se znal motivirati sam sebe na tistih področjih, kjer so mene zanimali. In me šola enostavno ni dosti motivirala, oziroma se nisem jaz dosti znal motivirati za tiste... Za njo. Tako za njo. Se to je problema, veš.
ta dilema, a moraš šola tebe motivirati ali moraš ti sebe za njo? Ne, ne se strinjam, da moraš ti sam sebe zmeri motivirati, sploh če se hočeš zapolniti neko vsebino na piflat, ok, to mogoče, da šola motivira zaradi ocen, ampak precej premalo imamo pa nekaj izobraževanja lih o temu, kako se zdaj sebe motivirati oziroma kako vsebino, ki jo prejemaš, kako jo nekako uporabiti pol v praksi naprej. Ker kot podjetnik se pa učiš tisto, kar ti tisti trenutek potrebuješ. In takrat se največ zapolneš. Jaz, če bi gledal, kaj sem se iz srednje šole ali pa fakse zapolnil, zelo, zelo malo. Zaradi tega, ker nisem dal tega nikoli v prakso, ker takrat sem se na pamet učil bel kot karkoli drugega in to je zelo neefektivno. In jaz srčno upam, da se bo ta koncept začel spreminjati, ker zdaj, če pomislim, bi svojega sina hčerko, dal na faks, ja, zelo odvisen na kater faks. Zelo za medicino odvisen. Ja, ne? Za medicino ja. Pa ajde, pravo še tudi, na primer. Ampak kaj drugega, koliko, naprej, računalništvo, zelo vprašane. Zelo, zelo vprašane. Bi že raje šel kakšnega privat učitla investiral, če že ne v direktu podjetja. Ne? Dejansko. Dal kapital, budžet, evo, tukaj imaš tok pa tok 1000 evrov, zdaj je pa na tebi. Zber si izobražvana, uč se, dele, jaz ti bom pomagal, mentorje, povezal tem z ljudmi ta pravimi in od tistih ljudi iz prakse se lahko toliko več naučiš kot sej profesori, super, ampak se mi zdi, profesori bi mogli biti iz prakse. Oni bi mogli, ne vem, ok, ne vem, 4 leta v praksi, potem greš že spet že za, ne vem, 2, 3, 4 leta na faksi in že spet ponovivajo. Drugač padeš ven, zdaj se življenje toliko hiter spremina, da tudi jaz, na primer, si težko predstavljam, da bi zdaj šel kot svetovalc za dožkon življenja. Če jaz svetujem stvari, ki sem jih jaz počel 10 let nazaj, zelo vprašane, če so še aktualne. Pa nimam novih praks in ja, ne verjam v ta sistem. Tako delač si pa šel v tem uporništvu šolskem do popravcev, do ponavljanja razreda, do ukora, kaj je bil tvoj največji antidosežek? Dobra, lepa. Ja, do 3 popravcev v zadnjem letniku in najbolj vesel sem teh popravcev, po mojem, od vseh stvari v srednji šoli. Mal grdo rečen, mal sarkastično, ampak dejansko so privedli do tega, da nisem šel na maturo, kar me je privedlo tega, da sem šel delati poklicni tečaj in v tistem letu sem se res lahko igral svojo idejo, ogromen delov, takrat sem šel na študentsko delo v eno konkurenčno podjetje in če ne bilo tistega leta, mene ne bi bilo tukaj. Tako da sem res zelo vesel, da se je to zgodil. Kukarkoli je to slabo, takrat zgledal, je bilo nekaj najboljšega, kar se mi je življenje zgodil. Pa verjam konc koncev to, da tudi če se ti nekaj slabega naredi, je to na nek način usojen, da se ti naredi in glej, potegni iz tistega najboljš, kar se da. Mogoče sem evo, eno povezavo s trenutno situacijo. Trenutno imamo v firmi kar nekaj izzivov. Mogoče ne bi zdaj točno konkretno kaj, ampak izzivi so, enkrat so večji, enkrat so manjši. Zdaj so kar taki, zanimivi. Za 4. Ajde, dajmo reči, a mogoče 3, no. Znamo jih kar napihniti včasih, tako da 3 bo čisto ok. In samo take situacije nas pol zbrcajo, da se usedemo in rečemo, ok, zdaj se pa res nekaj moramo zmeniti, pa res nekaj naprej potisniti. Če ne bi tega te brce bilo verit, pa bi spremembe zelo počasneje šle, ljudje ne bi to resno vzeli situacije, ampak je pa treba skupaj stopiti, pa nekaj zborbat, se pa da. Ej, sam to moraš imeti tako naravnanost ali z lepo slovensko besedo attitude, ne? Da spremembo vzamaš kot vir napredka, ne? Kaj misliš, kako se je to v tebi razvilo, da si, tako kot športniki mal, ne, bolečina je moja prijateljica, ne. Spet vprašanje, ne, kako začutiti svoje telo, koliko resnica, veš, pol pride v duhovnih, ne, koliko resnici si ti mogel čustev zatret, pa sebe ne poslušati, da si toliko uspel, pa tako naprej, ne. Jaz mislim, da vsak podjetnik ima s tem določene težave, določene izzive. Tudi moja naravnanost ni zmeri taka. Če imam slabši dan, definitivno ni taka, ampak najboljše pa, če znaš stop ten korak nazaj, se spomniti iz preteklosti, kva smo se naučili, da največje stvari so se zgodile ob takih momentih in nekako to poistovetiti in probati kot prvo sebe zmotivirati in sebe prepričati, pa še ostale. In ja, jaz se strinjam, da imam že seboj ponavadi največje izzive, kaj šele z ostalimi, da bi še ostale v to prepričal, ampak če pa ekipa taka, da vsaj en drugega mal na ta način potiska naprej, pa reče, ej se bo, glej, tole bo super zdaj, lakaj zrihtamo, dajmo to razrihtati. In valjda, delaš na tem pol, da dejansko zrihtaš, drugače ni haska. Ja, to, ki zatiraš v bistvu neka čustva mogoče v sebi, to definitivno privede do takih in drugačnih težav zdravjem,
jaz sem prepričan, da je zelo malo podjetnikov, ki imajo ne vem koliko zaposlenih in če so čustveno inteligentni oziroma če jim ni vse en za ostale, zelo malo je takih, da nimajo zdravstvenih težav za moje pojme. Vsi imajo take ali drugačne. To pač tako je, ker kdor misli, da je to just another job, se hudiče omot. Sploh politika in podobne zadeve sploh ne spoštuje dost dela, ki ga delajo podjetniki. In vsak bi mogel biti v naši koži za nekaj časa, ampak tako, odgovornost, da bi dejansko mu neka odgovornost pa posledice, če nekaj ne gre dober in bi nas podjetniki čist drugače začeli gledati. Trenutno smo pa precej slabšalno konotacijo. Ti, jaz sem te prav razumel, da recept za to, da bi se človek pozitivno znal konstruktivno s spremembami soočati, je to po tvoje, da se spomneš svojih preteklih skal, ki so ti padle na trebuh in kako so te v bistvu pomagale izboljšati. Kako so ti pretekle spremembe pomagale se dvigniti na višjo raven, ali kaj? Ja, jaz mislim, da je to ena izmed stvari, pa zmeraj tudi to, da se konc koncu vprašaš, kaj pa najslabš, kar se lahko zgodi. In ker se to vprašaš, ma počakaš, ma premisliš scenarije in na koncu vidiš, da ne bo konc sveta. Karkoli se bo naredil, boš že nekak s tistega splavu, ker ponavadi najslabš je to, da nič ne narediš. To vprašanje meni kar velikrat pomaga. No? Da ej, dva odlična recepta in drugega tudi samo uporabljam dejansko. Se pravi, ko sem pred eno zelo veliko težko prelomnico, spremembo, izzivom, v bistvu naštudirati, kaj bi bil najslabši možen scenarij v tem. Pa pogovoriti se mogoče s človekom, ki je že šel skozi to, ki je mogoče podjetnik, ki ima že več izkušen, pa ki ima to čustveno inteligenco, ki sta mogoče v dobrih odnosih, to tudi zelo, zelo rado pomaga. Ne, jaz doma nerad govorim preveč popolne zvečer še o službi. Mislim, razmišljam zmeraj, ampak govorim pa ne lih rad o tem. Ampak mi pa zelo paše, če grem s kakšnim podjetnikom, kdaj pa. Pa vidim, da so oni imeli čist iste težave, da jih imamo vsi. Da to ni nič novega, ampak da bo šlo. Ko je med podjetniki večjega ranga takole, a je to, kakor si sam organiziraš najbrž, ne? Kolik se rab tega buddyinga, ne? Kolik pogosto se rabeš, ali imaš to kar kogarkoli, ali imaš ene dva podjetnika, s katerimi se ful nudite vzajemno pomoč, ali tako na tej osebni ravni, kako iti čez stvari? Jaz sem iskreno dost slab s tem, ker bi zase rekel, da sem precej bolj introvertiran, kakor ekstrovertiran, tako precej bolj. In načelno popolne imam rad mir, naprimer, dam tisto skozi in pol imam rad mir. Ampak pomaga pa zmeraj, če se dobim s tistimi, s katerimi vem, da tako, kot sem rekel, se klapamo, zmeraj pomaga. Žal pa nisem tega še spravil nek sistem, kar je mogoče napaka in bilo fajn razmisliti. Prakticiram pa tudi zdaj terapije, da se še tam nekaj naučim, že spet ena stvar, ki je prevečkrat tabu, ampak je, ne vem, se mi zdi, da bi vsak mogel iti skozi kakšno tako stvar. Kaj je to bolj zakonsko ali bolj osebno kakšno? Ne, psihoterapija, a kak se temu reče, vse se tako reče. Ne? Pač razčevanje svojo preteklosti, ali kaj? Je namen. Predvsem celostno nekak, da pogledam, imel sem probleme, da me v bistvu vsako zimo nekak nekaj pride, stres čez leto in ne zakaj točno po zimi udar in me začne stiskati noter v trebuhu, včasih mi je veka začela trzati, pa pokašljujem čist celo zimo. Pa še kakšni drugi simptomi, predvsem tista stvar, ki mi najbolj na živce gre utrujenost, da ne vem, ob 11. povdne sem že čist zmozgan. In potem sem šel maraš, če pač najprej tako greš zdravniku, pa kva je ono tretjo, neč ne odkrijejo in pol greš naprej raziskovati in na konc priješ itak do tega, da je vse v glavi in pol moraš glavo spraviti na pravo mesto, če hočeš. In tukaj se pogovarja malo o stvarih čist praktičnih, kaj lahko ne vem. Kak mi poteka dan, prišla do tega, da je mogoče fajn, da vse en frušt kjem, da ni ta prvo obrok ob 11, da neko energijo, voda, rekreacija, čist tiste osnovne stvari, na katerih je že ful delam v osnovi, ampak zmeraj pa lahko odkriješ še neko malenkost, jo sprobaš in pa predvsem imaš nekoga, ki ti nastavo gledalo, da se z njemu pogovoriš in on iz izkušen pove, kaj je bilo mogoče še zastestirati. Pa vidiš že učinke tega? Na koncu je tak na tebi, da to implementiraš. Ja, določene ja, ampak je pa težko zdaj povezati, kva so posledice tega, kar sem spremenil, ali pa tako ja. Ali pa mogoče, ne vem, je prišla pač pomlad toplejši in je zdaj boljši. Ne vem, to je zelo težko je reči. In pol pa gre še naprej od tega, da ko pridejo te negativne misli, kako z njimi delati, kako jih uničiti na nek način oziroma jih v svojo prid. Ali pa sprejeti konc koncu. Tako. Ker uničati je tudi malo nevarno, ne, da spet en del sebe uničaš. Ne? Ja,
se strinjam. Ja. Se mi zdi, da kar dobro znaš sisteme menjati v poslu, ne? Ampak ko pa pridemo do samega sebe, pa svoje navade menjati, pa tako je pa kar izziv. Kolik ti tle uspe svoje navade menjati, to, kar si rekel, fruštak recimo, ali pa take stvari. Kolik ti uspe te stvari v sistem spraviti, prej si dobro besedno zvezo uporabo? Jaz nikoli seboj nisem zadovoljen, da bi rekel, to mi top gre. Tako da nikoli si ne bom petke dal, ali pa zelo, zelo redko. Tako da tudi tukaj bi rekel, da mi kar dobro gre, ampak je še ogrom lufta. Uh-huh. Se mi zdi pa, da sem tist človek, ki ima rad popredalčkan, ampak ne zdaj popredalčkan, da bo zaskos popredalčkan isto, ampak da spraviš v sistem in ga izboljšuješ, konstantno izboljšuješ. In konstantno gledaš, kako boš optimiziral svoj čas, svojo energijo, vse, od banalnih stvari, da se ne ukvarjaš z oblačili preveč, kva boš jedel za frušk in tako dalje. Te stvari imam rad čim bolj, da mi ni treba zgubljati energije pa brain powerja za take malenkosti. Kjere pa so tiste, kar rad zgubljaš energijo v njih, recimo, kaj otrok, hčerka ali žena? Se trudim, tudi tukaj imam še ogromen lufta, ona mi predvsem mogoče, ja, včasih jemlja energijo, predvsem pa daje. Tako da sem ful vesel, da se je to zgodil. A veš, kaj mislim, ne? Določene stvari imamo radi v rutini, ne? Ampak kakšne pa prav radi, recimo jaz za enkrat tale podcast, čeprav bi to lahko outsourcu še rad sam zmontiram. Ne? Kljub temu, da imam veliko stvari za delati, tole si pač pol noči vzamem pa naredim. Ne? Razum. Ja, mogoče bi rekel to, kar se meni absolutno, pa ta inovativnost, neke nove ideje, strateške, vizija podjetja. To so pa stvari, katerih ja, absolutno ne bi, ne moreš spraviti v strukturo ali pa, ali pa tako, da bi bile skozi enake, ampak je treba o njih več čas razmišljati, jih izboljševati. To mi pa daje energijo, definitivno. Ko so govorila, kako sebe spraviti na boljšo verzijo, ne, v boljšo rutino, pol je pa to še pri podjetju. A ne? Jaz sem enkrat zelo zanimive stvari poslušal o tem, da vodja podjetja, recimo nič do 10 zaposlenih, je čist drug tip vodje kot pol pri 50 ali pa pol seveda pri 500. Ne? In da se zelo pogosto pri startupih zgodi, da pač founder ne gre, zato ker ne sfolga več te ta nove organizacijske kulture, ki jo je enostavno preveliko večje število ljudi prineslo. Ne? Ti si zdaj do 70-ke zdržal, ne? In v čem je fora, kako da si v vseh različnih organizacijskih kulturah tvojega podjetja uspel biti ta prav Miha? Zmeri bilo bil še boljši, to prvo kot prvo, nisem bil nikoli tako absolutno zadovoljen, bilo še vse naredil ful hitrejš pa ful boljš, ampak moja ideja je že v osnovi na začetku bila, da čim več stvari dajem naprej. Jaz sem podjetnik, jaz nisem operativc v smislu, da bi bil zadovoljen, zdaj pa nekje na enem mestu delal to celo življenje, to si sploh ne predstavljam. Moja strast je graditi, postavljati strukturo, procese in ljudi okrog tega. Se pravi, brez ljudi pa tudi, če imaš nekako dobre procese, strukturo, ti nač ne bo pomagal. Ja, graditi. Se pravi, ti škatelco zgradiš, se z njo ukvarjaš in pol greš ven iz nje. Tako, tako. Jaz iščem ljudi, ki bojo delali bolj to, kar jaz delam. Se pravi, eno funkcijo, kjer jo jaz delam, ampak iščem nekoga, ki jo bo boljši izvajal in samo tisto funkcijo in se tam posvetil tismo delu. Pa je ta funkcija vnaprej predpisana ali jo človek definira? Naprimer, da pride Jože, ki je pa ful dober v tem in pol bo podjetje več tega delali zaradi Jožeta. Žal je še kontra, da iščemo ljudi, ki so prišli zaradi že definirane funkcije. Okay. Ampak evo, to bi bil sigurno en izmed mojih ciljev, želja, da dobimo talente, v katerih prepoznamo nek potencijal in okrog njih zgradimo nekaj. To je pa mogoče nek naslednji korak, ki upam, da ga bomo izvedli. Ker zanimiv, ker jaz pa tako opažam pri sebi, da tako delam veliko. Ne? A veš, težko bom človeka toliko v sistem vrgu in utiru, da bo glih tist, kar smo si mi zamislili, on dober delo. Ne? Ok, rabaš zelo dobre sisteme, kako najdeš ta prave ljudi mogoče. No? Ja. Zelo težko mi je bilo do zdaj vedno najdeti ljudi za točno določen job description. Veliko raje sem prepoznal talent, pa pol rekel, bomo že job description malo prilagodili. Ne? Tudi mi delamo, ampak mogoče sem šel zdaj ekstrem, da bi eno osebo, ki smo jo dobili za X razpis, jo pol damo na čist novo, v bistvu, da kreiramo novo delovno mesto prav za to osebo. Uh-huh. To mogoče, ta ekstrem. Drugač pa tudi mi zelo prilagajamo glede na to, kakšen tip človeka dobimo. Če vidimo, da določen segment, da ne dela, mislim, da mu ni blizu in ni blizu, probamo to prilagoditi pa ali dati enemu drugemu ali, ne vem, neki, no.
A ti mi hočeš reči, da se organizacijska kultura sploh ni, torej položaj voditelja, se sploh ni tako bistveno spremenil, ker si pač skozi, kadar si novo škateljco zrihtil, pa jo poslal naprej in je pa skor isto vodet kaj 5 ali pa 70 ljudi. Ali, vem, da najbrž ni čist res, ampak malo te provociram. Ne, ampak jaz se strinjam s tem. Zdaj, je valjda večja odgovornost, precej večja odgovornost, precej boljša, širša slika moraš imeti. Žal, nimaš direktnega vpliva na večino stvari, ne moreš delati ena na ena oziroma zelo malo, lahko delaš ena na ena, se pravi govorim z ena na ena z vsemi, a ne? Ampak samo z vodi, pa s tistimi, kjer res misliš, da rabijo pomoč, pa da lahko pomagaš. Tako, vse spremenijo stvari, ampak generalno, ne bi rekel, da je bistven drugač. Predvsem moreš znati spuščati, to je ta glavna formula. Ampak recimo iskanje strank, domnevam, da si jih iskal zelo dolg časa, a zdaj jih še iščeš, greš do ta velikih strank osebno? Ne, že dolg časa ne. Pridej do mene, naprimer velikrat ali prek LinkedIn ali prek poprašvana oziroma do nas in pol jih, če pride direktno do mene, usmerim naprej do prodaje in oni naredijo to, kar najbolj znajo. Se pravi, nisi ti tist džomba, ki posle išče za firmo? Ne, jaz mislim, da prej, ki se tega nekako po domač pojem losaš, boljše zaradi tega, ker ne moreš na dolgi rok tega vzdrževati. Pa konc koncu jaz sem hotel, mislim, jaz hočem, da saj en del, saj na enem delu, da ljudje poznajo OptiWeb, ne mene kot Miha Lauter, se pravi, ko nekdo se spolne, bomo naredili, ne vem, digitalno strategijo, da se spolne na OptiWeb. Ne samo Miha Lauter. In tukaj je tista, sej jaz delam ogromno na temu osebni znamki, ampak vsem pa hočem tudi OptiWeb skozi osebno znamko furati naprej. Velikrat se pa zgodi, da je firma, je ni na nek način, ni blagovne znamke, ampak je osebna znamka in to je to. Sploh neki obrtniki so klasičen primer tega, ko se ljudje spomnijo, streha, ok, bom poklical sosedoga Milana. In to na dolgi rok je zelo težko, mislim, ne moreš zrasti. No, Milan ni skalabilen, ne? Ni skalabilen, Milan je eden. In to ne gre na dolgi rok. Ampak za Milana je pa dober, ne? Ja, načeloma, mislim, če hoče pasiven prihodek, pa da ni treba njemu delati, oziroma če gre na bolniško, da bo še zmeri zadeva delala, on ni najboljši. Ti, ampak kaj je tebe pravzaprav gnal do te 70-ke? Konc koncev ti ne bi bilo treba, ne? A je, ker tudi ni neki, a veš, da bi rekel, on več dobrega bomo naredili, večjim ljudem bomo pomagali, ne? Ker nis humanitarc, ne? A več denarja bomo imeli, če bomo večji, ali kaj? Kaj te je gnal do te 70-ke? Mogoče tudi vsega pomal, ampak predvsem pa novi izzivi, pa to, da se zmeri dogaja več stvari, da smo večji, bolj prepoznavni, pa na nek način tudi moč konc konca. Jaz mislim, da kdor ne reče, da ga tudi moč na nek način žene naprej, oziroma da se izkaže mogoče, da pokaže, pa moč izmeri se mi zdi en del tega, no, bi se zlagal. Tako da jaz mislim, da ogromno nek dejanikov, predvsem pa tudi to, da ne morem biti primer, da enostavno jaz sem tudi za to, da brcam, da nekaj delam in se ne počutim, če ne bi mu nekaj zadelati, bi se mi hitro začel mešati, pa res bi me stres po mojem pojedil. Tako da tako tudi sebi na nek način in pomagam in ne pomagam. Dobar, ampak to bi lahko naredil tudi tako, da bi pač šel nekaj čistnoga delati, ne? Tako kot un Jugoslav Petković od mimo vrste, kaj šel pol žgane pijače prodajati. Ne? Ja. A veš, to ne bi bilo treba, da bi OptiWeb pumpil do 200-ke. Ne? Ja, se ni nujno, da tega ne bomo naredili, ampak v sklopu OptiWeba. Kako si pa jaz bi navezan na podjetje dejansko, ti ga ne bi prodal, zapustil, ali kaj, te prav razumem? Jaz ga ne bi zapustil ali pa prodal zaradi tega, ker imam večje plane z njim. Nisem pa čustveno navezan, da bi rekel, to je moj baby in to bom jaz do konca furov, tudi če gre vse skupaj v maloro in bom na drobižu delu. Deleč od tega. Ampak ja, vidim pa ob tebi kot pomoč od skočno desko do neke še precej večje zgodbe. In bi rad to uporabil, ker tako, kaj se prej rekel, imamo ogromno uporabnih znanj znotri. Je samo vprašanje, kako bomo to znali izkoristiti in ob tej priložnosti bi tudi vse povabil na vizija.optiWeb.com, da si pogledal, kam sploh ciljamo. Je težko mogoče takole razložiti, ampak ja, naš plan je še precej večji. Kolega, ko sem mu povedal, da bom imel tebe, je rekel, da
enkrat je pisal, da ga zanima in da si ga pol par let potem poklical, da zdaj pa imate pozicijo za njega in da sam pol je on že šel v druge, oziroma ima lastno podjetje, ne? Ampak mi je bilo zanimivo, ja, ko si rekel povabo, ne? Kako angažiraš ljudi, ne? Oziroma kako držiš ta podatek v neki glavi ali bazi do takrat, ko pride prav, ne? Sistem. Brez sistema ne bi šlo. Jaz nič ne držim skoraj v svoji glavi. Okej, trudim se povezvati neke signale, to zmeraj, ampak toliko jih postane, da je to zelo težko. In če imaš pa sisteme, če imaš bazo odzad, ki to nam iz tebe dela, je pa precej lažje. Tako da ta osebna mreža, ki jo imaš, je nekaj najbolj vrednega. Naprimer, če bi mogel izpostaviti, zakaj, naprimer, tudi nam tako dobro gre, ali pa zakaj, ki je moja največja dodana vrednost v OpTab-u, je lih ta osebna znamka plus vse povezave, ki jih imam jaz. Kadarkoli rabimo enega, ima nekako imam že neko povezavo, da prijem do njega. Res, skoraj zmeraj se nekaj najde. Sam LinkedIn na dveh nogah si praviš. Dejansko. In mislim, tega ne moreš dati v številke, koliko je to vredno, ampak... Glih, to sem te hotel vprašati, kaj je tvoja supermoč, ne? V vsakem podjetju se pol razdelijo, da vsak dela svojo supermoč, drugače tak ne preživiš, ne? Kaj je tista tvoja, kaj te kontakti, povezave, se pravi si ful na telefonu, ful iščeš, koga poznaš, ali kaj? Zaposleni do tebe prihajajo, lej, tle imam ta izziv, a mi lahko nekoga najdeš, ali kaj je tista tvoja supermoč? Ali to, da si dober motivator, ali to, da kaj? Motivator ne, tukaj sem slab, to moram priznati, to na tem moram delati, oziroma ni nekako to v moji krvi mogoče, saj kar se interno tiče za moje pojme. Jaz bi rekel, ja, to, kar si omenil, kar sem že prej rekel, no, to definitivno. Moja supermoč je tudi to, da res iskreno rad pomagam drugim. Ne, jaz sem ogromno predavan, ogromno takole podcastov in zmeri poravam dati neko dodano vrednost, to ljudje cenijo. In takrat, ko bojo pa oni, mogoče se spomnim, da lahko tudi onim, ne vem, ali meni pomagajo, ali pa da je videli, ne vem, da rabijo neko našo storitev, bojo pa prišli do nas. In tudi, ko jaz iščem ljudi, se ogromkrat zgodi, da rečejo, ja, se jeste pa tam poznal, sem te poslušal in so takoj bolj dovzetni za pogovor. To je neprecenljivo, čist. Kar je edini minus tega je, da to je v Sloveniji in mi pa radi šli globalno, tako da tukaj pa moramo pa še... Čist novo zgodbo odpirati. Pa si že kaj probal tudi izven meja? Pa... Organsko smo nekaj dobili, ampak da bi pa se prav trudili, pa še neč praktično nismo na tem delali, ker je tudi, kar se Slovenije tiče, belke ne vse prišlo do nas. Vedno pa pride po Gorečem grmu tudi obdobje puščave. Ne? Par moji zaso je bilo 40 let in to je glih ena delovna doba. Ne? Se pravi, lahko celo svojo podjetniško pot konc koncev gledaš kot pot od puščave do puščave. Ne? Če greš skozi teh 13 let, pa našteješ nekaj ta glavnih puščav in izzivov, ali v tvoji glavi osebno, ali da so bile, da ste bili tik pred zaprtjem, ali da se je nek kreš zgodil tak velik, ali karkoli bi znal par teh puščav podeliti. Ne, definitivno ni težko, je pa res, da kar je ful dobro, da si jaz precej raž zapolnem, mogoče, mislim, da te slabe stvari mi kar hiter izginejo, moram reči, no. Da ni tako, da bi se z njimi obremenjeval preveč. Jih je bilo pa res ogromno. Ogromno jih je bilo povezanih z ljudmi, da nismo najdeli ta pravih ljudi ali pa da je mogoče, ne vem, včasih si imel dosti frustracije s tem, da se nisem upal zaposlovati mogoče nekih starejših od mene, takrat, ki sem jih, ne vem, do 23-24 star in posledično nismo dobili izkušenih ljudi, naprimer, to je bilo težko če stojiti, zelo težko. Imeli smo tudi en večji udor na eno izmed trgovin od strank, kjer je praktično cela firma na nitki vesela, a bo zdaj to, ki je bila taka ogromna štala in takrat so bili, ja, bilo bila malo puščava, tisto nas je res dobro pretresli in smo se s tega ogromno naučili. Kaj ste pol neke sisteme varnosti izboljšali ali kaj? Ja, tako ja, pa zavarovane smo vzeli kibernetsko, ja, res mrske smo se iz tega tako ali pa drugače naučili, pa ratel trdnejši, pa debelejši kožo dobili do takih zadev. Finančno pa, ja, mislim, finančno tudi moram reči, da nikoli nisem rabil kaj velik. Pa srečo sem imel tudi, da sem jim doma, da sem imel dolg časa dom, da praktično nikoli življeno mi ni bilo treba najemnine plačevati, tudi zdaj ne, ker sem dobil tako partnerko, da so lahko skupaj pri njej. To sem res vesel, da se mi ni bilo treba finančno zase preveč obremenjevati teko moje kariere, ker dejstvo pa je, da se nisem nikoli splačal nekih plač, zaradi katerih
bi jaz to bogatel deleč od tega. Mislim, res deleč od tega. Že spet ta percepcija podjetnik velignarja. Ej, zanimivi teli izzivi oziroma puščave, omenil si nekompatibilnost z ljudmi, te so vedno težke, ker vsakič, ko kdo gre, ne, se ti kar en del firme odtrga, ne, kada bi prživam telesu trgu meso. Potem si omenil tole kibernetsko varnost, tukaj sploh mi ni jasen, a to v Sloveniji postaje kakšen tak produkt strani zavarovalenc, ali to moraš v tujini, ali kaj? Tujinama. Neki ima sicer tudi, mislim, da je Triglav, ampak to vse pri tujih zavarovalencah so belke neposredniki, po mojem. No. Ampak ne, tuje zavarovalence, še tam je težko dobiti. Še tam tega bo skozi več, ne, tudi? Skozi več in skozi težji bo dobiti, oziroma skozi dražji bo. Tako da to bo kar izjel. Tudi zdaj s to ukrajinsko krizo pa to, ne? Se... Absolutno. Tudi naprimer na delniških trgih se vidi, koliko so te prosperirale konc konca določene kibernetske podjetja. Kaj pa to s temi ljudmi, kako handlaš to, ko nekdo, ki je res velik del firme, gre? Če imaš dobre sisteme postavljene, lahko drug hiter uskoč noter, ali vse en to boli, pa je en padec? Absolutno boli. Boli ne sem zaradi tega, ker gre nek znanje, ampak tudi zaradi tega, ker to pri nas zmeraj se delavce toliko zaboli. Ljudje mislijo, da bo razpadla firma zaradi tega, ampak jaz sem pa vse en toliko tega dal že skozi, da vem, da se bo postavil, da bomo nazaj zrihtali stvari in da bomo pač naprej brcali. Absolutno bo pa nek obdobje, ki bo težak in bo treba pregurati skozi tisto. Tako da je več nekih izzivov, ki pridejo s tem, ampak to je nova realnost. Manj tega ne bo, še neki cajta ne. Ko bo, pomeni, da bo prišla že kakšna kriza in ja, takrat bo ljudje več stabilnosti iskali, pa ne bo toliko na trgu headhuntinga in vsega in should be fun. Ravno, ko si začel govoriti o teh sodelavcih, kako jih zaboli, pa to je zanimivo vprašanje tudi vaše organizacijske kulture. Ti zelo velikrat, na nek način bom kar direkten se, zelo velikrat pohvališ z vašo organizacijsko kulturo, ampak najbrž ni univerzalna, ampak je za določen tip ljudi dobra, za kakšen tip ljudi pa mogoče tudi ni. Celo bom še toliko iskren, sem že govoril z enim par let nazaj celo, ne, kaj rekel, je, tam pa jaz ne bi delal, sem ful drugačen tip. Ne. Ja. Kašna je, za koga ni, kaj so njene glavne vrednote, glavna pravila? Jaz mislim, da je težko mogoče celo to dati na papir, ampak je treba, ali se začutiš, ali se ne. Se pa absolutno strenjam, da ni za vsazga. Tudi nočemo konc koncu nekih je izraz brilliant jerkov, ki bi v bistvu prišli pa bili res hudi, ampak bi bili soloti in bi razdirali ekipo. Mi hočemo team playerje, tiste, ki ne bojo znanja skrivali, ampak bojo radi delilo krog med druge ljudi. Predvsem pa tudi, da je človek pripravljen sprejemati, dajati feedback. Pa tudi zdaj konc koncu določeni tega mogoče nimajo toliko, ampak so pa na drugih področjih mogoče toliko boljši. Ampak, tako kot sem rekel, ni univerzalnega recepta. Prideš, se pogovoriš, vidiš in mi isto. Ampak v čem bi rekel, da ste specifični kot kultura? Imate, ne vem, večje število team building kot drugi, imate copate, ki jih drugi nimajo, imate, to so najbrž postranske stvari, ampak kaj bi recimo ja, to imajo že vsi. Čisto iskreno, jaz mislim, da nismo nič kaj posebni. Kar jaz lahko obljubim in zagotovim je to, da mora reči vodstvo, ima res ljudi v prvem planu. Zdaj, mi se res trudimo, da karkoli delamo, da so tudi ljudje v tem razmisleku, kaj se bo zaradi tega pa tega naredili z ljudmi. To pa res. Kar pomeni tudi včasih, da se razume nekoga odpustiti, zaradi tega, ker to pomeni, da bo boljš za ostale v ekipi. Devet ostalih. Naprimer. Čist tak mogoče primer v drugo skrajnost. Tudi ko govorimo o financah, da moramo, ne vem, več karikiram bila balur, nekaj, to delamo zaradi tega, da bo firma zrasla in da bo tudi ljudje konc koncu lahko imeli boljšo plačo, boljšo nagrado na konc letu. To je vse povezan. Je pa res, da je včasih to težko tako predstav, da bo ljudje res tako vzeli in da ne bo mi še mogoče kot napadal, pa zdaj pa že spet Miha hoče novega starodobnika na investicijo narediti. Se to kaže morda tudi v skrbi, če nekdo je, ne vem, na dolgotrajni bolniški ali pa niste najbrž socialna ustanova, ne? Je to bolj mišljeno tist, da ima v skupno dobro, da bo... Zmeri preskočimo na pomoč, ne vem, naprimer, nekdo ima težave doma, da ne vem, mu damo izreden dopust ali pa kaj tazga, če res vidimo, da je nekdo v stiski. Konc koncu tudi kredit smo že posodili, če smo videli, da nekdo nimu... Plano trudno so bili človečki. Ta prvo pogledat njegovo situacijo, njeno situacijo in se pol odločiti, kaj pa zdaj narediti. In ne z glavo
skozi, da ja, bomo pa odpustili enega zaradi tega, ker je en teden preveč na bolniški bil. Ko si govoril o svoji sigurnosti, pa tudi o drugih, ne, ki pa rabijo malo več varnosti, ne. Kako ti gledaš na to, da drugi dobijo neko varnost, ti pa ne? To zlahka pogledaš, ali se ti kdaj stoži po takem mirnem življenju, ali to si pač itak ti, pa veš, da so drugi drugačni, ali kako gledaš na to svojo voditeljsko vlogo kot tistega, ki more malo več tvegati? Lagobičen ne bi rekel, da ja, včasih se mi potož po temu in bi z največjim veseljem zamenil za en mesec klasične službe. Res bi. Verjamem pa tudi, da po temu enem mesecu bi z veseljem prišel nazaj. Zaradi tega, ker sem mi vsem te izzivi nekaj najboljšega v življenju in tega to hočem delati. Ja, na drugi strani si pa velikrat rečem, da za svojo varnost kot tako premalo poskrbim, to je zdaj tudi nekaj na tem delam, ampak ne za enkrat ostane še skrivnostno. Je pa nekaj, kar je povezano z neko večjo zgodbo. Jaz sej najbrž si zdaj tudi v tem obdobju, ne, kot 33-letnik. Prihajaš orang iz mladosti v srednjo generacijo in je počas se neke prioritete počas šiftajo, ne? Ja, se strinjam. Če bi bila kriza, jaz bi zase že poskrbil tako ali pa drugače. To me res ne skrbi niti malo. Bi naredil par potez in je to to. Ej, kako pa na to tvoje novo življenjsko obdobje vpliva naraščaj? Hčerka, kako je ime, ne vem tega? Mila. Ja, včasih ima slabo vest, ker sem premal doma. Klasičen podjetnik. Kako je spremenila mogoče tudi tvoje poglede na svet? Ali je kaj spremenila, ali je to pač poslovni del se ni kaj dosti spremenil zaradi nove življenjske vloge? Mogoče bi celo rekel, da se ni tako bistveno. Zmeri se veselim, da prijem domov, res se zmeri in doma sem jaz tudi otrok zravnje in sem res vrhunsko in ne bi nikoli tega zamenil. Je pa odgovornost oziroma še nek dodatno delo in ja, še manj časa zase predvsem, že prej ga ni bilo, zdaj ga je pa res še manj, tako da tukaj imam še ogromne izzive, kako nekako to zbalansirati. Zdaj bi bilo zaključno vprašanje še o tem, kaj sanjaš, ne, kaj je tvoja obljubljena dežela, če ostanem pri Gorečegrmovski metafori, zdaj rekel si sicer že, da naj pogledamo na vizija.optiweb, ne, pika si, ampak vse en, če mogoče en delček podeliš, kaj je tista stvar, ki bi jo rad svetu podaril, tista tvoja dediščina, ki bi jo rad zapustil? Predvsem mogoče to, da ko nekdo pomisle name, da ima v mislih neko dobro zgodbo, da se me ljudje spomnijo, da je nekaj naredil, ne sem zase, ampak tudi za družbo. Rad bi izstopil iz tistega klasičnega, grdorečen delavskega razreda. Ja, rad bi ustvaril neko zgodbo, no? Nekaj, kar je mogoče več od mene. Vem, da je to težko, pa mogoče ne bo uspel, ampak se bom pa trudil, da prijem čim dlje. Hvala ti za ta pogovor. Zelo zanimiv je govoriti s človekom, ki skrbi na nek način za dnevni kruh, mislim skrbi, ki je na čelu tega, no, da kruh služi 70 ljudi. Velika odgovornost, res ti hvala za to, da si eden od gradnik, s tem tudi slovenske države, s tem, da imamo vsi boljše okolje, mi je bilo včastno. Hvala, Matej. Pa ob tem bi še dodal, da vsak lahko začne, vsak lahko nekaj naredi, sam tiske hoče. Hvala. Hvala tebi.